14 in 25 minut je ura. No, sem vam obljubil, da bom imel danes še enega gosta. Tomaž Prevorčič iz ansambla Vihar je že z mano v studiu. Tomaž, dober dan. Dobar dan tudi vam. Ja, Madonca, veš, malo se sicer pritožujem, ne, sami fantje prihajajo, ne. Sem rekel, daj mi bojo pa kakšno punco poslali, ampak rajš imam pa fanta, kakor pa da sem imam, no. No, me veseli. Zdaj, Tomaž, mi doma imava dve prijetni nalogi. Ena je direktno povezana z vašim ansamblom, danes premierno video spot ta novega komada, ne, na sončni strani ulice. Ta druga je pa ta, da mi boš pomagal izžrebati 4 nagrajence revije Golica, tiste, ki so v poletnih mesecih postali naročniki in imamo super nagrado za njih. Ja, me veseli, da bom lahko prinesel komu srečo. Vidiš. Sam to me zanima, si si roke uprav? Zrihtano. Ok, potem boš ta prav za žrebanje. Dejva midva mogoče kakšno besedo dve o pesmi na sončni strani ulice. Naslov je že simpatičen. Ja, gre za veselo skladbo, polko, ki sta jo ustvarila Brane Klavžar in Majda Rebernik. Z njo smo se tudi letos predstavili na festivalu Ptuj. Ja, dobre 3 tedne nazaj je potekalo snemanje po centru Slovenj Gradca. Veliko ljudi, veliko otrok je tudi sodelovalo in kolikor sem videl spot, je zelo super uspel. Krasno. Sicer kot glasbenik, a ti je všeč ta del posla, da je treba posneti kakšen video spot, ali ti je to nujno zlo? Ta video spot z vašo ekipo je bil že 5. po vrsti, tako da smo že navajeni, smo veseli, ko lahko gremo snemati spot, tako da se imamo super. To sem pa nekje po kuloarjih slišal, pa zdaj ne vem, če drži. A ste res pred kratkim iskali novega člana? Pa ste ga že našli? A ga še iščete? Kako je s tem? Ja, je nekaj nagledano, ampak kljub temu še lahko pridejo na audicijo vsi, ki bi to želeli. Ja, koga pa iščete? Ja, iščemo fanta, vokalista, prvi, drugi tenor, po možnosti znanjem kakšnega inštrumenta, tako da vsi lepo vabljeni. No, evo, kje pa na spletni strani? Najboljši na spletni strani, telefonska številka, mail, vse je možno dobiti in se lahko uporjavijo, pokličejo in pridejo nam na audicijo. Ja, poglej, no. A ste videli, no? Sem vam zrihtil audicijo pa ansamblu Vihar. Pa rečte, če nismo mi super tukaj na Golici. Sicer, kakšni so, kaj bote kaj počeli do konca tega leta? Bližajo se dnevi, ko verjetno bo kar dosti nastopov. Ja, to je res. Kar imamo nastopov tudi meseca novembra, decembra se že pridno polnijo termini, tako kot tudi naslednjo leto. Nekaj še je prostega, tako da vsi, ki bi želeli, lahko pokličejo in pridemo z veseljem k njim domov ali v kakšno drugo prostor, pravzaprav, in se imamo super. Be, da ni važno, kakšna je zabava, vi prijete. Če tašče umre, pa če vas povabijo, bote tudi z veseljem igrali. Če je dobra volja, smo posod, tudi tam. Jaz predlagam, da si zdaj dejansko ogledamo ta najnovejši izdelek na sončni strani ulice. Nov, čist frišen videospot skupine. Je pa res, da bo zdaj premierno predvajal. Ja, to pa res. Ni še bil in ko mi čakam, da vidim. Tomaž Prevorčič pa je še vedno z nami v studiju. In Tomaža smo rekli, ga bomo pa zdaj izkoristili, ne? Da nov te zdaj rekli, ja, pečo boš pa kar ti sam žrebal, ne. Revija Golica, vam tako ljuba, je imela v poletnih mesecih akcijo za vse nove naročnike. Možnost, seveda tisti, ki ste se na novo naročili, ste zdaj le tule v košari, pogledajte, kakšen kupček, lep kupček novih naročnikov je. In zdaj bomo izžrebali 4, vsak pa prejme vikend paket v hiši Štorklja v Moravskih Toplicah. Čudovite Moravske Toplice, čudovita hiša. Tomaž, tebe bom pa prosil, da res zamižiš, ne mi gledati, fajn premešaj in greva. Lahko tudi najo kakšna gospa ali punca zraven povabi. Čakole bova, no. Ja, tisto pa. Ja, tebe lahko, mene ne, veš, da me žena naupustila, no, lega.
Ekola. In prvi srečni nagrajenec je Anton Mesiček, Trčeva 177, Malečnik. Ne vem, se bo tole videlo. No, imamo tule nagrajenca. Torej, Anton Mesiček, Trgova 177, Malečnik. Bravo, Anton. Dajva pogledati, a si morda kakšni punci prinesel nagrado. Opa si, in to Ljubljančanki. Nagrajenka je namreč Irena Kenda, Ciril Metodov trg 11, Ljubljana. Irena, iskrene čestitke. Prav, Tomaš, dobro ti gre, no res? Ja, super. Lej, še dve hiša Štorklja Moravske Toplice, vikend, paket, gre še v Laško. In sicer Štefan Korenak, Požnica 5, Laško. Štefan, tudi tebi čestitke. In še zadnji nagrajenec. Jaz upam, da je punca, no, ker da imamo dva fanta in eno punco. Daj, da vidimo. Ja, pa ni. Pa ni. Je iz Žirovnice Stanko Avsenik. Potoki 25, Žirovnica. Bravo, Stanko. Iskrene čestitke vsem nagrajencem. Torej, za vas vikend paket v Moravskih Toplicah v hiši Štorklja. S tem pa akcija ni končana. Naj povem, da tudi tisti, ki se boste zdaj v zadnjem mesecu, torej v tem mesecu, naročili na revijo Golica, boste ponovno v podobnem žrebanju, torej za vikend paket hiše Štorklja v Moravskih Toplicah. Tako da ta mesec se splača postati naročnik. Tomaš, poglej, no. Tako smo te lepo izkoristili. Super. Verjetno si mislil, da ne boš nič delal, ne, zdaj na Golici si mogel pa malo žrebat. Upam, da ni bilo pretežko. Ne bo. Prav užival sem v vaši družbi. Krasno. Lep pozdrav tudi ostalim članom ansambla. Še enkrat povejva, iščete moški glas. Tako. Prvi, drugi tenor. Tako, vse v enem. Po možnosti, da znaš še kakšen inštrument igrat. Pa da je dobre volje. Evo, to je tudi en pogoj. Ja, pa da ga veliko spije. Ja. No, mislim, to sem pa jaz dodal, no, to ni pogoj. V glavnem, ansambel Vihar, njihova spletna stran, jo poiščite in se prijavite na audicijo. In če se boste dobro odrezali, opala, ste že na sceni. Tomaš, hvala za obisk. Enako tudi in vam. In seveda veliko uspeha pri nadaljem delu. Hvala. Tako, mi pa gremo naprej. Kakopak z glasbo.